Dobro dan in še vedno lep, a hladen zimski pozdrav v naših štirih tačkah. Danes vas z Bajko in Zojo vabimo, da najprej spoznate psičko Leni. Pred 10 leti se je skotila mamici Meli, sestrici naše Tise. No, ampak mi smo jo obiskali predvsem zato, ker od takrat naprej dela družbo Juretu Dolencu, enemu naših najboljših rokometašev. Jure, živjo. Živjo. Najprej še enkrat čestitke, najbrž si jih letos veliko dobil za vaše četrto mesto, a ne? Ja, čestitke je bilo pa res kar nekaj, tako da smo se tega v zadnjem času že malo navadili, razvadili, upam, da se bo tako tudi nadaljevali. Ne? Absolutno, o rokometu bova še kakšno rekla, danes sem te pa obiskala tule v Škofji Loki prav zato, ker je tole vaša Leni, vaša psička, koliko časa je že z vami? Ja, letos bo stara 10 let, 9. maja. Pomeni, da v bistvu zdaj že kar dobrih 9 let. Najbrž se še spomniš, kako je bilo, ko ste jo šli gledat, ko ste jo pripeljali domov? Ja, zelo zanimivo je bilo na začetku, ker v bistvu prej noben od nas ni imel psa, pa nas je pet v družini in smo se na začetku, bi rekel, kar malo bal, nismo bili pripravljeni čisto na vse, nismo vedeli, kako bo vse skupaj izgledal. Ona je bila pred 2 mesecih že kar močna, imela že 10 kg in če se je nekaj odločila, smo ji težko preprečili, ne? Tako da je bilo zanimivo, spomnim se, ko smo prišli na teraso, pa je recimo pa v šipi se zagledala sama sebe in je mislila, da so še ostali mladički, tako da se je tako začela kar malo zaletavati noter. Je bilo prav zanimivo, no, moram reči. Šli ste jo pa kar daleč iskati? Ja, šli smo pa na Prevalje k Čepinovim, v bistvu že prej dvakrat pogledati še. Ko je bila njena mami, imeli še breja, smo šli tudi gledati, tako da smo jih kar pogosto obiskvali takrat. Ampak potem mislim, da smo jih mogli še zbrati, ne, da smo se spomnili, kako smo še gledali, kako je obarvana, da bo ja čim lepša. Ne. Tako da smo zelo zadovoljni, tudi če ne bila tako obarvana. Ne. To se pravi, da se pridružuješ vsem tistim, ki smo mnenja, da je bernski planšarski pes res kuža z lepim karakterjem. Ja, jaz mislim, da je za družino pa za otroke res primeren, ker enostavno nismo imeli kolikšnih večjih težav, zelo je bila pridna, zelo je obogljiva, tako moram reči, da bi vsakmu priporočil, sploh če še nikoli nismo imeli nobenega psa prej, mislim, da se da zelo lepo shajati s tem psom in da tudi v bistvu vso pozornost vedno vrača. Veliko vas je v družini, se je nekoga posebej navezala? Ja, mislim, da v kasnejših letih sigurno na sestro Emo, ker je se v bistvu največ ukvarjala z njo. Čeprav je, se sem že prej rekel, ubogljiva in poslušna, da se v bistvu uboga vsakoga. Zveren rada vidi, da kdo pride, da je malo poboža, da je malo pocrkla, pravimo. Na sprehod bi šla z vsakmo, ni problema, tako da ni tukaj kakšnih težav. Jaz sem se predvsem od začetku, ko sem imel še več časa ukvarjal z njo, se spomnim, da sem pred šolo velikrat bil kar malo nezadovoljen, ker sem mogel še malo prej ostati pa jo zjutraj pelati, ampak je pač tudi ena prijetna obveznost, tako da ni težav. Prijetna obveznost za vso družino, ne, Jure? Ja, seveda. Ste kdaj imeli mladičke? Ne, mladičko pa nismo nikoli imeli, nismo se odločili, nekako nismo videli, da bomo dosti časa za kaj tak. Kaj bi rekel ti iz prve roke, kakšen karakter ima Leni? Ja, kaj pa vem, jaz bi rekel, da je zelo obogljiva, učljiva, ko vidimo v bistvu kakšne trike in oči ima, bi sploh to. Drugače pa predvsem rada vidi, da se kdo ukvarja, zelo rada, da je kdo boža. Pa se pravim, nobenih težav ne potroča zelo pridne. Tudi pri hrani najbrž ni zbirčna? Ne, to pa mislim, da bi pojedla praktično vse, edin kakšne malo bolj kisle zelenave ali pa sadje, ne, vse ostalo je pa super. Čeprav je mogoče tudi z leti postala malo bolj zbirčna, se mi zdi, da kot mladiček bi je še bolj čisto vsako stvar hotela vsaj probati. No, tule v Škofji Loki imate lepe poti za sprehode, je imela kakšnega pasjega prijatelja, prijateljico? Ja, jaz se spomnim zdaj nekaj pasjih prijateljev, niti ne več po imenu, ker je bilo res to že zelo daleč, ko sem jaz znova na sprehode hodil predvsem na začetku. Vem, da se ni nikoli kaj preveč kregala z drugim psem, ampak se predvsem zabavala, je bila zelo vesela, če smo kakšnega srečali. Vem, da gre zelo rada na planico tukaj, mislim, jo jati kar enkrat tedensko najmanj vozil, tako da
je tudi zato bila zelo, zelo, zelo rada je šla. No. Ni, bilo, ni bil problem, ker marsikdo je prej govoril, da mogoče ne marajo berenci hoditi na tako dolge sprehode, ampak ona si tudi to zelo želela zmeraj. Najbrž pa kot vsi berenci obožuje zimo in sneg. Ja, rada, v snegu se tudi rada igra. Še zdaj je ima vedno poslala slike, ko nisem bil več doma, recimo med jednom, kadar sneg pade, ker je vsa zadovoljna. Tako da bi res uživa. Jure, zdaj pa so še malce pri rokometu. Cela Slovenija te je spoznala zdajle na prvenstvu, navijali smo za tebe, se veselili vsakega tvojega gola. Kakšne imaš pa ti načrte naprej? Ja, kar se reprezentance tiče, bi predvsem zelo rad videl, da bi se uvrstili na olimpijske igre, ker je tudi nek skupen cilj te reprezentance, skupen cilj rokometne zveze. Pa seveda na drugi strani na kakšnem od teh prvenstv osvojil medaljo. Zdaj smo bili tako blizu, da četrto mesto ni več dovolj, čeprav je to super rezultat, ampak brez medalje sigurno ni isto. Ne. Kar se pa tiče na klubski ravni, pa po sezoni odhajam v Francijo, pač novi izzivi, nov klub. Jaz verjam, da je to še en velik korak naprej. Če bi se zdaj lahko odločil, za kjer klub bi naraj igral, bi si želel, da bi nekoč zaigral recimo za Barcelono, ampak to bomo videli, kako se bo pot odvijala, ker se trenutno bi rekel, da sem kar zadovoljen, kako vse skupaj poteka in se veselim novega izziva v Franciji. Začel pa si v Škofji Loki. Ja, sem tudi kar dolg igral, mislim, da 8 sezon tukaj za prvo ekipo, že nekje od 15-ga, 16-ga leta. Tudi zaradi tega sem imel potem vedno manj časa, recimo za Leni, ampak Škofji Loki so bile res lepa leta, škoda je, ker je pač prišlo do teh finančnih težav in zdaj se vse skupaj postavlja na novo. Ampak je kar par fantov iz moje generacije zdaj že po Sloveniji, z Gabrom greva celo skupaj naprej v Francijo, tako da se vidi, da se v Škofji Loki, kar se rokometa tiče, zelo dobro dela. No, si pa res še zelo mlad, mislim, da si bil eden mlajših v reprezentanci in jaz sem prepričana, da te res čaka še na res lepa karjera. In vem pa tudi to, da zdaj še tisti, ki te niso poznali, pa ki so ljubitelji živali, bodo še z večjim veseljem navijali zate, ker vejo, da imaš tudi ti rad kuške. Ja, upam, da bo res tako, da na ta način pridobimo kakšnega novega navijača.